današnja konferenca Go Digital z naslovom Vaši podatki, vaša supermoč je se ukvarjala s tematiko podatkov, umetne inteligence, torej področji, ki zelo močno vplivajo na naše življenje in poslovanje podjetij in drugih organizacij. Vesel sem in pravzaprav ponosen, da je dobro uspela in da je pokazala, da v Sloveniji imamo odličen potencial za to, da na tem področju še pospešimo in pridemo med vodilne v Evropski uniji. Tudi okrogla miza je dala nekaj pomembnih istočnic v to smer in to so vodila tudi za nas, za prihodnje mesece za delo na tem področju. Naše podjetje je bila udeležba na tem dogodku Go Digital zelo pomembna. Ta nominacija nam je bila res super priznanje za naše delo. Tudi je tak res pomemben dogodek za celotno podjetniško sceno na nek način na naši slovenski v Sloveniji. Kar pa se tiče samega AI-ja, smo pa mi recimo pred 5-7 leti že počasi začeli vstopati v ta svet in na srečo vidimo precej dober trend premikanja v pozitivno smer, tako da v Sloveniji lahko opažamo pozitiven trend naraščanja zanimanja pri naših uporabnikih in tudi na splošno na trgu. Mi polagamo res velike upe v AI in v same podatke. Imamo specializirano ekipo za to in mislim, da je to res, res velika prihodnost, ki bo pač ponovno in povsem predrugačila način dojemanja poslovnih in vseh preostalih aplikacij. Nagrada nam pomeni veliko, res veliko. Lani smo bili tukaj kot poslušalci na tej konferenci in takrat se je prvič podeljevala in sem takoj rekel, naslednje leto se prijavimo in da smo dejansko že v prvem poskusu zmagovalci, je res ena velika čast in smo zelo veseli in ponosni. Rad bi se zahvalil celotni ekipi v podjetju, predvsem dr. Tadeju Justinu, ki je vodil ta projekt. Jaz mislim, da je konferenca Go Digital res ena najprestižnejših konferenc v Sloveniji, kar se tiče digitalizacije nasploh informacijskih tehnologij v Sloveniji. Je neodvisna, odlična okrogla miza, strokovnjaki iz področja tako industrije, ministrstvo in pa tudi seveda gospodarstva in bi priporočil čisto vsakemu, da pride in posluša in se seveda tudi prijavi na tekmovanje, da bo konkurenca še močnejša.